Dragi moji, danes tukaj dogaja, dogaja na polno. Imela sem že dva gosta, Roberta smo slišali po telefonu, ampak ni še konec. Čeprav popoldanski klepet že gre proti koncu, imam še eno gostjo, Barbaro Imperl Barbič, živjo. Živjo. Tako sem vesela, da si prišla, da boš nam povedala, kolikokrat si ti že bila s petkami na deželi v svojem življenju. Jaz sem s petkami zelo hitro začela hoditi po deželi. Odraščala sem pri babici na kmetiji v hribih in babica imela celo podstrešje pet. In jaz sem si nafilala od sprej nogavice, res, od nogavice sem si od sprej nafilala in sem tam štrokljala po kmetiji in se oblačila v njene cunje. Tako da jaz sem v bistvu te korake, prve korake v petah naredila v bistvu že kot zelo majhna. In to na deželi. Tako, potem me pa Nina kliče, Barbi, eno oddajo imamo zate, mi pove naslov, sem nekam, no, ja. Živjo. Mislim, da ti je ta oddaja pisana na kožo. Ja, res uživam, zelo sproščeno, tako vzdušje, vidi se, koliko so ljudje iz podeželja sproščeni. Imajo nekaj več časa in tega, ker v Ljubljani, ko gremo hodno vsi nekako mimo en mimo drugega, tukaj se pa to vse tako lepo odvija. Bolj v enem takem, v eni harmoniji in pa v enem veselju, no. Več je tega čutiti. Ja, ja, res je, tudi v sami oddaji, tudi ti si se lotila tega malce na drugačen način. Ja, pogrešala sem v bistvu sploh kmetijske oddaje v Sloveniji, ni jih veliko, še tiste, ki jih imamo, so pa v bistvu zelo uradne in sem rekla, zakaj ne bi to malo drugačno, no, saj skupaj z celotno ekipo smo rekla, zakaj ne bi to zapakiralo en drug paket, naredili malo na zabaven način in pol doživiš marsikaj, ne? Prideš v petkah, na polje. Čaki, ti moraš biti v oddaji vedno v petkah, ne? Ja, to je bistvo. Načeloma, ja, glih po kakšni nivi si pa rajke obujam, ampak je še zmer preveč fino za tiste razmere tam. Tako. Ampak to verjamem, da sem zato, da ne bi uničila svojih čevljev, ne? Ja, tudi zaradi tega. Ne, marsikaj se nam je zgodilo, eno od anekdot je tudi ta, da smo šli na teren in smo bili v enem hlevu. In telo se, mislim, obleke, vse se ti naveže tega vonja in jaz sem mogla direkt v redno službo. In jaz sploh nisem vedela, koliko močno imam pač vonja. Čaki. Ne, se zdaj je v redu. No, zdaj je v redu. Zdaj imaš v redu vonj. Povej mi, kaj pa, ja, doživela si že veliko, ne vem, vozila si traktor, čeprav ja, vem. Ja. Kaj pa še mogoče nisi doživela, pa bi rada v zvezi s kmetijstvom? Kaj te še mika? Ja, mikajo me konji. Jaz bi tako, da bi mogoče, sem trenirala, ko sem bila mlajša ježo, in bi mogoče kakšno to kmetijo, ko moje konje bi šla obiskati, tudi trgatve in vse to, kar se dogaja zdaj v tem času, mi je zelo zanimivo, čeprav vina ne pijem. Ne piješ sploh vina? Ne. Kako pa to? Ne vem. Enostavno mi ne gre, gre penina, ampak vino pa ne. Tako da bi v tem živali pač čim več, zanima me te nove pasme, ki prhajajo. Tono, čim več tega, pa v bistvu s čem vse se ljudje ukvarjajo in v bistvu zelo dobro služijo s tem in ni predstavljeno. To je zanimivo. Ja, kje dobivaš ideje? Kje dobivate v bistvu ekipca ideje? Ja, ekipa dobiva ideje v bistvu tako, se nam kar porodijo, sodelujemo skupaj, naredimo en tak sestanek na hitrco in potem pridejo ideje in dejansko zelo lušno funkcioniramo, ker tudi samo vzdušje, tudi pri nas je tako, ne vem, prijetno, veselo in se v bistvu, ker naredimo nekaj, pa se začnemo smejati, je pa že delo veliko lažje. Je lažje, a ne? Mm. Torej, ja, prava ekipa mora biti veselje, zabava, ja, ampak poleg tega tudi delo se strinjava, a ne? Ja. Kaj nas še čaka v tvoji oddaji v bližnji prihodnosti? Verjetno že malce tudi za naprej že veste, kaj in kako. Ja, obiskali bomo različne ponudnike, strojne mehanizacije, določene smo že, bila sem tako v Kranju, v kmetijsko-gozdarski zadrugi Sloga. Potem različne sejme obiščemo kmetijske, zdaj je pestro, ker je jesen in vsi predstavljajo svoje novitete, izdelke. Bila sem na sejmu Komendi, to se bo zgodilo v nedeljo, vsi bodo gledalci lahko gledali. Tako da pestro, no, ne bo pa vsega izdala. Zokaj, ne, ja, to pa sem te že želela ustaviti, ja. Ampak zdaj pa, Barbi, kaj pa ti v realnem življenju? A tako, zdaj, če rečem, kmetica, se tako sliš, a ne, ne sliš se lepo, ampak vseeno ni to nič takšnega, a ne? Ne, ni to nič takšnega, biti kmet je spoštovanja vredno. In dejansko, ja, rodila sem se na kmetiji, odšla potem v to resničnostno oddajo, mislim, v resničnosti šel kmetija na začetek na Planet TV, spoznala še vse drugo, kar pač pride zraven tega. In dejansko, jaz si v življenju, pol, ko enkrat starejša, želim predvzeti od detka kmetijo in imeti gor bodi si turizem ali pa samo srečno živeti brez nekega pompa v miru in tišini. Kaj pa je najtežje delo na kmetiji? Ko nisi v petkah, a ne? Ne, na kmetiji v petkah. Mi dejansko s to oddajo delamo nek tak kontrast, da lahko urbano dekle pride, je vso, mislim, ferbčno in izve polno enih koristnih informacij, tako da ji tudi pomaga v vsakdanjem življenju. Ampak
Najtežje delo na kmetiji, velikih je, nobeno ni lahko. Ne? Uh-huh. Jaz se spomnim, ko smo bili v resničnem Senšovu, ko smo imeli kup koruze in smo jo mogli zličkati. In smo jo ličkali, mislim, da 4 dni. In sem imela tam kar boj sama s sabo, mislim, bomo to kdaj naredila, ne bomo, mislim, kaj jaz to tle delam. Ampak težko je pa tudi, če ni ta pravega deca zraven, ne, to? Da bi bila sama ženska. Mora tako. Biti en močen ta prav fan, da lahko pomaga pri težjih opravilih, pa mislim, da je za ženske malo lažje. Ja, yeah, ne? Pa še pol malo, da smukneta na kakšen senik, pa to, ne? Lej, to pa paše zraven, ali kako? Par bi sem še na hitrico eno vprašanje. A so tiste petke še zmeri na podstrešju tvoje babice, da pridem malo pogledat? Si nekla, zdaj, da je kup čevljev tam? Ja, veš kako je, babica je imela še 3 sestre in vse so potem te čevlje prinesle k njej in mami ima 3, mislim, moja mami ima še 2 sestre. In to so se čevlji kar zbirali. Ampak zdaj mislim, ampak, da jih... so še tam? Ne, mislim, da jih je dedi, ker so bi že toliko stari dol na kres je naredil. Zdaj, zdaj si me razžalostila in morava na pesem, da jaz lahko pridem k sebi. Barbi si je zaželela SOS kvintet, se mi že tudi jezik zapleta, a ne, ker toliko mislim na tele petke in čevlje in vse. Torej, presrečna sem zaljubljena, pa malo premora za naju. Gremo proti koncu današnjega četrtkovega popoldanskega klepeta z Ano in še zmeraj je v moji družbi Barbi, naša Barbi, ki vodi novo kmetijsko oddajo s petkami na deželo in obljubila sem ji in vam, da se mi pripravila takšna zame čisto običajno vprašanje. Barbi, če te ne bi poznala, bi ti vrnila, tako da zdaj ti ne verjamem. Boš videla, glej, okay. Začneva popolnoma običajno. Tvoj prvi poljub, kje, kdaj, kako? Ojojoj. Zdaj ne reč, da je bilo tako dolgo nazaj, da se ne spomniš. Ja. Ja. Prvega poljuba se moraš spomniti. V vrtcu sem bila zaljubljena enega Jakoba, ampak z njim se nisva lupčkala. Bi bilo res prehiter. Tako da jaz mislim, da v osnovni šoli, V katerem razredu? Sedem razred, nekaj tazga. Ja, pa nisi tako zgodnja. Ne, sem bila kar tako manirli. A si zdaj tudi? Tudi. Ok, greva naprej. Povej mi, ali bi imela raje 13 otrok ali 13 psov? 13 psov. Zakaj? Zdaj imam že 2, pa vidim, da ni problem, če bi imela še kakšnega, tako da 13 psov. Ampak 13? Ja. Ja, boljš kot 13 otrok. A boljš kot 13 otrok, v redu, hvala za nasvet. Ja, ne vem, psa lahko daš v varstvo, pa tako, no, vse otroke tudi, ne, vse tudi, ampak pes je, le, mislim, jaz sem bolj za pse kot za otroke. Mislim, lahko se zdi zelo narobe, ampak dejansko so mi psi bližje kot otroci. A že imaš kakšnega otroka? Ne, za enkrat. Za enkrat. Ne, otrok se kar malo bojim, tako se je kar malo distanciram, kakšen par psu je pa, tako da ne. Bojiš se. Tako, ko se konji mravelj, ali kako že bojijo, a ne? Ne vem, vem samo, da se mačke kumar. To. Česa? Kumar, če daš mačko kumaro, pa da je ne vidim, ko je zagledal, kar odskoč. Sem probala pri mojemu mačku, ni delovala, ampak je ful enih posnetkov, tako na YouTube in vse posod, ker se to vidi. Ampak jaz se otrokno, mislim, ono, tako sem... Ampak so, veš kaj, manjši so od tebe. Ja. Sej pa tudi. Greva naprej. Po resnic mi povej zdaj le. A si ga v javnosti že kdaj spustila, pa tako nisi hotla povedati, da si bila ti? Ja, verjetno se mi je tudi že zgodil. Zdaj take stvari probaš čim prej pozabiti. Joj, ne, itak, se je zgodil, valjda. Mislim, komu se pa ni, po mojem, no. Tako da. Ampak ne, jaz sem povedala, da sem bila jaz, sem se še ful nasmejala zaradi tega. A res? V redu, pa si pa v redu. Veš, kako sem iskrena. Viš, mogoče preveč, a ne? Ja. Torej, zdaj pa mi iskreno povej, kaj bi spremenila prvo stvar, če bi bila predsednica Slovenije? Oh, a veš, karkoli želiš. Ja. Ja, prvo bi celo vlado zamenjala. Pa brala ljudi, ki niso lisice, pa... Ki znajo povedati to, kar pa tudi naredijo in dejansko, da ni tih laži in vsega. In prvo, kar bi naredila, bi zamenjala celotne pač poslance. Tvoja najbolj grda laž? Moja najbolj grda laž? Tudi to želiš čim prej pozabiti, ne? Ne, ampak dejansko, veš kaj,
Ne lažeš. Ne lažem. Ja, mislim, se zgodi, ampak so to une laži, ki so minimalne in rečeš, ok, boljš to, pa da povim po resnici, ampak da je bila pa neka zelo grda laž, da bi nekoga zaradi tega, da bi bil kdo oškodovan zaradi tega, to pa nikoli, to pa ne. Ali si se zlagala zdajle? Ne. Res ne, res. Nimam te želje. Edin lažem takrat, ko je treba nekoga presenetati in da pol presenečanje uspe, takrat celo lažem pa Ampak ne znam lagati, drugač, tako. Ampak to je pa po eni strani zelo dobro. To je res. Upam, da ne lažeš, ne. No? Bi raje vodila oddajo o živalskih iztrebkih ali o kemijskih spojinah? Ja, zdaj, mislim, če bi mogla biti tam prisotna zraven, tale kakac je ta, ja, ta in vse to vohat, bi raje o kemijskih spojinah. Ampak kemijske spojine pa bi vohala. Ja, imaš živno masko, ne vem, da se pri iztrebkih bi jo tudi imela, ampak ne vem, kemijskih spojinah bi raje. Bolj tako divo. Obvladaš vse te kemijske spojine. Ne, kemija mi nikoli nekaj ležala, ampak... Potem pa ne vem, če bi bila dobra voditeljica. Tudi kakci mi niso nikoli ležala, tako. Ampak zdaj pa moraš kar večkrat s petkami stopiti v, če rečeva... Ja. Vemo vsi kaj, a ne? V nekaj, ki ne diši. Ja. Zadnjič, mi, ko smo snemali napovednik, da pride k malo vdaja, s petkami na deželo, sva šla s snemalcem tjale do kozic, ko smo bile v graji in prvo sem se skoraj prebrala noter, ko sva plezala, ne. Pa, ko sem prišla ven, sem pogotovila, da imam pohen nekih neprijetnih bobkov gor, ne. Ampak to je vse del tega, a ne? Počem tako, ni problem. Še zadnje, kratko vprašanje, bi bila raje lepa ali pametna? Ja, jaz bi bila raj pametna, pa se mi zdi, da dejansko lepota ni vse, če nekdo ima lep karakter, rata tudi lep, čeprav mogoče vizualno ni na začetku privlačen, pa ti potem priraste k srcu, tako da pametna. Lepo sva zdaj le tole zaključili, a je bilo vrat težko? Ne, ampak ne. Si me, z enim si me, ne, z enim si me. Ja, malo pa moram, a ne? Ej, pred tamo ga še nisem. Pa še boš verjetno zdaj, a ne, za nalašče. Hvala, Barbie, da si bila v moji družbi, seveda pridi še kdaj in tvojo oddajo lahko gledamo zdajle ob 6, a ne je ponovitev in pa v nedeljo ob 3. Ja, ob 15 vsako nedeljo, pa ob 4, ob 18, tako da. Veselo bo, zabavno. Ostanite na veseljaku zdaj, ne? Tako, ostanite na veseljaku, tako je. Tudi zaradi tega, ker bomo še pred skladbami zavrteli en pozdrav samega predsednika Slovenije. Borut Pahor je bil pri nas na veseljaku in poglejte na kratko, kaj je povedal. Zatem pa še 3 lepe skladbice in jaz se poslavljam, Barbie, tudi od vas, sicer Barbie pride zdaj hitro nazaj v ponovitvi oddaje, takoj za popoldanskim klepetom in pa vidite jo lahko tudi v nedeljo ob 15. uri. Imejte se lepo, imejte se radi in pazite drug na drugega. Čau!